Živijo, zdravo, gledate Rdečo peso. Strm porast partnerskega nasilja v letu 2020, več javne debate o spolnem nadlegovanju in spolnem nasilju nad ženskami in redefinicija kaznivega dejanja posilstva. To so nekako glavne teme, ki jih v zvezi s položajem žensk lahko v zadnjih mesecih spremljamo v slovenskih medijih. Recimo zadnji primer spolnega nadlegovanja, ki je dobil v bistvu presenetljivo veliko medijske pozornosti, je bil primer igralke iz AGRFT-ja, ki je bila spolno nadlegovana strani profesorja tekom študija. Zdaj, a lahko govorimo o novem valu feminizma? Kakšen je ta novi val? Koga mogoče izpušča in pa predvsem glavno, kdo se ga boji? To so vprašanja, na katera bomo po daljšem zimskem premoru odgovarjali v nocojšnji Rdeči pesi. In to na nekako še en iz Amerike uvoženi praznik, materinski dan. Prvotna ideja je bila sicer, da bi to bilo na mednarodni dan žensk, oziroma pri nas znan kot dan žena, ampak nam jo je žal zagodla bolezen. V nadaljevanju oddaje pa tudi v bistvu o vse večji ekonomski neenakosti žensk in odvisnosti in o tem, zakaj je to, da zastonj kuhate, likate, perete in čuvate otroke, najbolj v korist lastniku podjetja, kjer je zaposlen vaš mož in kjer ste zaposlene ve same. Na to bomo odgovarjali skupaj z Urško Breznik, članico kolektiva Cedra in mariborske iniciative Mestni zbor, ter Mojco Žerak iz društva Iskra. Dobrodošli v Rdeči pesi. Hvala, da ste se odzvali našemu vabilu. Zdravo. Zdaj, za začetek bi rada, da malo pokomentiramo ta novi val feminizma. S tem merim pač predvsem na to gibanje MeToo, ki je nekako pri nas se odrazilo v gibanju #JazTudi, pa potem tudi gibanje za redefinicijo posilstva, ki se mi zdi, da v bistvu dosti povezana. Pa potem tudi celo dotaknemo Beyoncé in pač od nje do feminizma za 99%, ženske stavke in predvsem tako zelo navdihujoče žensko gibanje v Latinski Ameriki, kjer se mi zdi, da so tako zadnja leta ženske res v ospredju vseh teh političnih bojev. Recimo tudi, mislim, da vse poznamo to himno El Violador eres tu, ki je tudi pri nas odmevala. Zdaj, tako na kratko, kako vidve gledate na ta zelo heterogen nov val feminističnih bojev? Urška? Ja, mislim, zagotovo se zdi, kot da smo priča nekemu porastu v gibanjih, razmišljanjih, kar delno seveda tudi drži. Zagotovo je ta neka vokalizacija bolj intenzivna, mediji poročajo o tem. Se mi pa zdi vedno pomembno vprašati, na kak način naslavljamo kakšne problematike in, kot si povedala že uvodoma, koga vse vključujejo in koga izključujejo. Ker se mi zdi, da je pa vseeno v teh gibanjih, se pravi razen morda ravno teh v Latinski Ameriki, lahko prepoznamo tega, da ta neko torišče, ki ga jaz vedno razumem kot razred, družbeni razred, ki mu pripadaš, da ni nikoli v ospredju. Se pravi, nagovarjajo ta gibanja zelo všečno sicer, medijsko zelo odmevno, le specifični segment, rečemo temu ženske, na primer, populacije. Mojca? Ja, jaz se z Urško seveda ful strinjam, no, zdaj, jaz bi se mogoče tudi raje bolj fokusirala na te problematične vidike, čeprav se isto strinjam, no, da to, kar se v Južni Ameriki recimo dogaja, res ni primerljivo, no, za tem, kar se tle v tem zahodnem svetu odvija na področju feminizma. Čeprav tudi, no, konec koncev tudi v Evropi pa po Ameriki vznikajo neke drugačne iniciative, feminizem z 99%, tudi neki radikalni feministi, manifesti feministični se pojavljajo, poskušajo se organizati ženske stavke in tako. Ampak to, kar je pa nek, ne vem, mainstream, liberalni feminizem, ki ga vidimo, bi pa jaz mogoče poleg tega, katere skupine ženske recimo izključuje, tudi, ne vem, opozorila tudi na to, no, da se tudi neke zelo pomembne teme, po moje so spregledane oziroma nekako izključene. Sploh pa recimo gibanju MeToo, ki se mi zdi sicer zelo pomembno, no, da se je v javnosti odprlo debato o tem,
kako zelo pogosto in vse prisotno je spolno nasilje, ne, sicer je pač res fokusirano na ta javni prostor in ravno tleno to mene tako zelo, ker mislim, malo že boli, kako pa nikakor ne znamo kot družba tudi intimno partnerskega nasilja, no, ki se nekako v zasebnosti doma med 4 stenami odvija, ne, tega pač nikakor ne znamo tudi razumeti kot družbenega problema. Zdaj jaz bi samo tako, no, čist par statistik, recimo Svet Evrope ugotavlja, da je med 12 in 15% žensk v Evropski uniji žrtev intimno-partnerskega nasilja. Za Slovenijo se ocenjuje, da je približno 200,000 žensk žrtev nasilja partnerja, vsaj neke oblike, no, psihične, ekonomske, spolne ali pa fizične, kar bi se pomeni, da je v Sloveniji vsaka 5. ženska približno podvržena neki obliki nasilja, ne. In to so v bistvu podatki izpred časa epidemije, v epidemiji je bilo tega še več. Tle po mojem niti ne rabim statističnih podatkov, ker smo skoraj da vsak mesec v medijih brali o še enem femicidu, o še eni mrtvi ženski, ki jo je bil partner, ne. In kar je tle zelo zaskrbljujoče, je pač to, da tudi institucije, ki so nekako pristojne za ukvarjanje s temi problemi, tega nikoli ne razumejo, oziroma zelo redko, no, razumejo kot nek širši družbeni problem in tudi ne razumejo tega kot nasilje. Ko se ženske obrnejo na policijo, na centre za socialno delo, to recimo organizacije, ki delajo žrtvami, pogosto opažajo, je to nasilje ful pogosto minimalizirano, ne, gre za, ne vem, se minimalizira na to, da gre osebno nesoglasje, konflikt, ženske se spodbuja h komunikaciji z nasilnim partnerjem. Tudi potem, ko so moški že obtoženi nasilja, so še vedno, ne vem, imajo pravice do obiska otrok in tako naprej, ne. In ves čas se nekako poskuša tudi na ženske to odgovornost za pomirjanje nasilnega moškega prenašati in tako naprej, ne, tako da bi si jaz recimo nekako od teh popularnih mainstream gibanj želela tudi razširitev na to področje, ki je pač konec koncev za ženske na koncu tudi smrtno nevarno, ne, kot prepogosto vidimo. Pa tudi ta povezava morda, ne, zakaj pride do tega nasilja v določenih obdobjih bolj kot v drugih obdobjih ali pa v nekih sistemih bolj kot v drugih sistemih. No, to je pač nujno, se mi zdi, za neko analizo, pa za preprečevanje tovrstnih grozljivih dogodkov bi bilo pač nujno potrebno delati ves čas. Se pravi, hkrati na večjih nivojih delati ves čas analize, zakaj pride do tega v določenem trenutku. Ja, in kaj bi recimo bila vajna analiza zdaj za pač prejšnje leto, COVID leto? Ja, jaz mislim, da je v bistvu tako, no, vemo, da za zaustavitev širjenja epidemije je pač najbolj učinkovita izolacija doma, se pravi, čim manj stiku z zunanjim svetom. Zdaj, dokler mi živimo v nekem urejenem domu, kjer so odnosi okej, je to še lahko vzdržno. Ko pa gre to za družine oziroma domove, kjer je prisotno nasilje, je pa to za te ljudi, za te ženske in tudi otroke, no, lahko res smrtno nevarno, kar se je v lanskem letu izkazalo. Poleg ekonomske krize dodatne, veliko ljudi je ostalo brez službe, kar nek dodaten stres prinese, ne, dodatno agresijo. Konec koncev tudi nasilni moški niso mogli ven od doma, ampak so ostajali doma in je bilo še več teh možnih trenutkov, no, da je prišlo do nasilja in tudi do najhujših dejanj. Se mi zdi, da je to kar povezano, no, v lanskem letu. Se strinjam s tabo, Mojca, absolutno. Pa še to je mogoče potrebno opozoriti, da se to ne bo končalo, ko bo enkrat epidemija konec. Epidemija bo velike posledice, ne, socialno-ekonomske prinesla s seboj in to se ne bo v nekem trenutku zaključilo, ampak še zdaj vidimo, tovarne na veliko zapirajo vrata, napoveduje se ogromno brezposelnih, Ormož, danes sem brala še za neko tovarno, sem pozabila, v katerem mestu se bo zaprla. Ne? Se pravi, to se bo nadaljevalo in se bo verjetno za pričakovati, da se bo tudi stopnjevalo, no? Ja. Ker pač ne nagovarjamo učinkovito te problematike. Ja. Prej, ko si Urška omenjala socialne sisteme, koliko so le pomembni ali pa neki sistemi soočanja s tem, ne, se vemo, v času krize se bo tudi socialno varstvo izčrpalo, ne, kar pomeni, da bo še manj, oziroma tudi nevladne organizacije, ki delajo z žrtvami, so že tako podhranjene, ne, in bo še manj tudi možnosti izhoda in neke strukturne, institucionalne podpore žrtvam, ne. Ja. Kaj pa mislite, recimo, kakšen, ne vem, mogoče malo dolgoročnejši vpliv ima to pač gibanje MeToo, jaz tudi, ne vem, tako za recimo večino prebivalstva. Pač sej je težko karkoli napovedati, no, ampak ne vem, imate kakšne misli o tem? Ne vem, mislim, da sem že o tem razmišljala, pa ne znam si natanko predstavljati, ker mi tu zaenkrat spet nagovarja spet, ne, segment
žensk, ki imajo nek glas in je ta glas malo bolj omogočen kot drugim. Jaz sicer nimam pojma, kaj se dogaja znotraj filmske industrije, ne poznam ne v Hollywoodu, ne v Sloveniji. Zagotovo pa si predstavljam, da je pač morda lažje tukaj spregovoriti in nisi tako ogrožen iz vidika preživetja, kot prav tako. kot če neka ženska, ja. kot če neka ženska, ki ne vem, dela v Lidlu ali pa ne vem, v domu upokojencev ali pa v kakšni tovarni in se sooča morda z istim ali pa še hujšim spolnim nasiljem oziroma oblikami zlorab, si verjetno težje privošči, da spregovori in zaenkrat nisem videla, da bi to gibanje to naslavljalo. Yeah. In tudi, ker je zelo spletno, že ta hashtag to naslavlja, to spet določene generacije, določene profile ljudi nagovarja, ene pa popolnoma izpusti. Tako da ne vem, tukaj ne vidim ravno za enkrat, saj da bo to imelo nek zelo splošen efekt. Ja. Ja, jaz sem recimo, mogoče imam malo upanja po okoli te širitve, recimo zdaj vsaj univerza tudi, naprimer, da bi se mogoče vsaj na nekih določenih področjih lahko vsaj zmanjšala prisotnost spolnega nadlegovanja, pač neki tak vsaj minimum, ampak se pa zelo strinjam s povedanim. Ja, da so tako vprašljivi pač učinki v splošnem, ja. No, drugače se mi pa zdi, pač nek tak pogled, ki ga tak Me Too feminizem pač vzpostavlja, nek ta diskurs, tako se mi zdi, da iz tega tudi izvirajo dosti take neke instant rešitve, kjer se recimo ves čas poudarja ta delež žensk na vodilnih položajih, spolne kvote, pač kot neka taka res rešitev, da ko bomo pa to vzpostavili, pa bo pa top. Ali pa recimo tudi to neko zelo pozitivno risanje nekih vodilnih žensk, recimo Jacinda Ardern iz Nove Zelandije ali pa Bidenova administracija, ki so tako pač mediji dobesedno orgazmirali. In zdaj tako malo imam take mešane občutke, zaradi tega, ker po eni strani moram reči, da 2 tedna nazaj je bila ena fotka iz nekega vrha Evropske unije ali nekaj in je bila tako soba in so bili pač za neko okroglo mizo sami moški, pač neki predstavniki držav Evropske unije in pač neki ful odločali in mene je to tako kar malo presunalo in zadel in mi je bilo tako, o moj bog, pač ne moram verjeti, da res to gledamo. Sam po drugi strani se mi zdi pa, da pač ta nek čist liberalni diskurz o patriarhatu zvaja v bistvu ta problem neenakosti spolov pač čist na neko raven individualnih medosebnih odnosov in pač, da je glavna ovira nekako vključevanju žensk pač so kao predsodki, da ne vem, to je tudi recimo pri tem spolnem nadlegovanju se mi zdi, da če bo pa to zdaj prišlo ven, potem pa pač ne bo teh predsodkov tako, kot so bili prej, ali pa recimo tudi ta ideja s spolnimi kvotami se mi zdi, da tako dejansko nek folk verjame, da pač če bojo, ne vem, mlade deklice videle zdaj tako neke ful uspešne ženske, si bojo pol one predstavljale, jaz bi lahko bila predsednica in pol bojo kar postale predsednice in bojo emancipirane in pač popolnoma zanemarjati tako neke strukturne neenakosti, pač dejansko možnosti mladih punčk, da bi to postale. Ali pa tudi pač ta fakt, da ne vem, pač neka menedžerka v podjetju bo isto morala intenzivirati delo in pač ne bo folku pustila iti na malco in jim odtegvala čas za WC, kakor pač nek moški na tem delovnem mestu. Kaj vidve mislita pač o spolnih kvotah kot tej neki glavni rešitvi? Mislim, tako definitivno niso in ne morajo biti glavna rešitev. Se mi zdi, kot si omenila, Iza, pač ta del, recimo, da mlade deklice, pa tudi dečki vidijo ženske v javnosti in tako, to je no. Prav je, da fantki vidijo, da so ženske lahko vodje, da lahko imajo avtoriteto, prav je, da punčke vidijo, da tudi ženske niso samo mame pa žene, ampak so lahko tudi kaj drugega, ne. Ampak več od tega pa tudi ne in tako, kot si rekla, pač tle so tudi na koncu strukturne ovire, zakaj ženske ne pridejo do teh pozicij. Recimo, meni je tle ful zanimiv ta čist podatek iz Slovenije, Mi imamo več visoko izobraženih žensk kot moških v Sloveniji. Zadnje sem šla pa gledati članstvo na SAZU-ju in je 154 moških in 16 žensk. Kljub temu, da je... Taka razlika. Ja, jaz sem šla sem pogledati, lahko si filtriraš po spolu.
pa sem jih štela in sem 2-krat, 3-krat preverila, ker sem lahko, nekaj sem narobe preštela. Pač ženske pridejo praktično na en ekran, eno stran, no, moški moraš pa scrollati. Sej drugače na sodiščih je isto, pač recimo na pravo se vpiše tako nek res ogromen, večji procent žensk, pa tako na nižjih sodiščih so pač večinoma ženske sodnice in tako pol proti višjim in na vrhovnem sodišču pač večina moških. Se mi zdi, da je malo taka schizofrena situacija, ker po eni strani, ko se to pogovarjamo, se zdi, da smo malo anahronistične, se pravi, ženske morajo biti na teh položajih, to enako, kar smo govorili pred 150 leti, kar je seveda očitno še zmeraj problem, po drugi strani pa je absolutno problem in to zlasti je, če spremljaš debate, tudi zdaj, ko so bile v Ameriki volitve, pa še zdaj, ko so sestavljali administracijo, je bilo pač tako zelo neverjetno, na kak način se poskuša, oziroma se niti ne prepoznajo, se poskuša skozi te ženske kvote odkljukati problematike, ki so veliko večje in pač absolutno ženska na poziciji v kapitalističnem sistemu, ki ima prepričanje, da je kapitalizem pač najboljši sistem, sprejemala enake odločitve kot moški. Tako da tukaj ni nobene debate, da kvote niso rešitev. Tudi ženska delodajalka ne bo raje zaposlovala žensk, ker tudi ona ve, da so za njen profit ženske pač tveganje, ker mogoče imajo potencial roditi, imajo potencial iti na porodniško, potem bolniške zaradi otroka in je za njo to isto tveganje kot za moškega kapitalista. Se pa mene tudi ful me moti to, ko je pa, ženske imajo boljši čut za skupnost in za ljudi in so zato boljše predsednice in je tako, ne vem, Margaret Thatcher v družbi. Tako, ženske ne začenjajo vojn, kako ne, pač tako tekom zgodovine, marsikatera ženska začela vojno, pač. In tako se mi zdi, to, kar si Urška rekla, da v Ameriki kar odkljukajo, nimamo več problema s seksizmom, patriarhatom, se je dosti podobno po moje z rasizmom, Sej Obama je bil predsednik, ni več rasizma v Ameriki, vse je okej, Tu pridemo na te... Vedno umirajo, ker jih policaji streljajo. Tu se izpostavi tudi vsa ta problematika identitetnih politik, da nekdo, kot je Obama ali pa, ne vem, Oprah Winfrey, lahko pač se primerjata z nekim temnopoltim, ne vem, z Bronxa ali podarkoli, ko je pač pripadajo družbenim razredom, ki so tak narazen, če se mi vidi na ekranu, tak narazen. In nimajo enakih življenjskih izkušenj, nimajo enakih možnosti izobrazbe, pridobivati službe, karkoli v življenju izpolniti na enak način, tako da ne more govoriti z takega stališča, debatirati o rasizmu je pač enako, pač nisi prišel dalje kot od identitetnih politik in nisi nič naredil. Zdaj pa že prej smo malo načele pač to temo ekonomske odvisnosti žensk, pač nekega tega ekonomskega položaja, tudi kako se to spreminja. In zdaj tako čist za en tak uvod, malo bolj tak pedagoški, se mi zdi ful pomemben, če znate tako na kratko obrazložiti, zakaj je to, da ženske doma zastonj kuhamo, peremo, hodimo v štacuno, likamo srajce za može in podobno. Zakaj je to tako pomembno v bistvu ravno za lastnike firm, za kapitaliste in za to, da se sistem ohranja in reproducira? Mogoče čisto na kratko, pač gre za reproduktivno delo, to imenujemo reproduktivno delo. In nekatere ženske to reproduktivno delo opravljajo dvakrat. Prvič doma, drugič pa morda še v poklicih, kot je v domovih za ostarele, v bolnicah, so osebne asistentke. Se pravi, reproducirajo delovno silo za kapitalista. Vzdržujejo, hranijo, oblačijo, vzgajajo, skrbijo za nekoga, ki potem bo kapitalistu pomagal doseči ta željen dobiček. In to je pač nekaj, kar je, se mi zdi zelo slabo, še dan danes zelo, zelo slabo prepoznano. O tem se govori v zelo ozkih krogih ali pa se naslavlja skozi akademske članke ali pa pač se poskuša skozi neko delo na terenu z delavkami in delavci to naslavljati, ampak v splošni debati, medijski, kakšnikoli drugi, je to odsotno povsem. Pa to v bistvu dosti izhaja iz teh spolno pripisanih vlog v resnici. Ljudje, ko se rodimo,
se rodimo v nek spol in pa se družba odloči, da zdaj zato, ker imaš nek spolni organ, si pa lahko samo to, pa to, pa to, zaželjene so te in te lastnosti in vsi družbeni sistemi, okolica, socializacija, vse dela na tem, da se pa res oblikujemo v take subjekte, ne. In je pač tudi tako, no, za ženske tako se niti ne razume, da je gospodinjsko delo, niti ni delo, no. Tega nihče ne razume kot delo, ampak je nekaj, kar je ženskam čisto naravno, kar pač, ne vem, to zdaj pa vedno smejem, kaj imam jaz posebej oblikovane dlani, da lahko posodo umijem, medtem ko moški ne more, ker ne vem. Tako da pač, ja, no, pač dosti izhaja iz tega in se mi zdi, da se pol tudi to kaže, ko pride, da je to taka sorta dela, no, tudi na trgu organizirana, se pravi plačana, tako si že omenila Urška, medicinske sestre, asistentke, tudi čistilke in kuharice, ne, gre vedno za zelo necenjeno in podplačano delo, ne, čeprav je nujno potrebno. Pač to delo, gospodinjsko reproduktivno delo je predpogoj za to, da pol sploh produkcija lahko poteka, ne, da mi sploh imamo delovno silo, ki jo lahko kapital izkorišča, mora najprej obstajati ta delovna sila, ne, to pa je področje reproduktivnega dela. Konec koncev tudi v pisarnah ne bi mogli delati, če ne bi bile redno očiščene, če ne bi imeli čistih WC-jev, če ne bi imeli nekje za iti na malico, če ne bi v šolah bilo kuhne organizirane in tako naprej, ne. In kar je tudi meni zelo zanimivo, je to, da tudi tle obstaja ena taka vertikalna segregacija, če gre za neke mojstre, recimo kuharske, je pa več moških šefov, ne, mojstrov kuhanja. Tudi v vzgoji se to v resnici dogaja, no. Na višjih pozicijah v vzgoji so moški bolj dobrodošli, no, samo kot vzgojiteljice ali pa pomočnice vzgojiteljic. Tudi večkrat se jih vabi na kakšna predavanja, na primer razlagati o vzgoji, čeprav na drugi strani pa pravimo, da je ženskam to, da vzgajajo otroke, nekaj čisto naravnega, ne bi pa mogli biti strokovnjakinje za to področje, ne. Ja, a sta vedele, to me zanj čisto narit vrgel, da je v bistvu v Sloveniji ta razlika v procentu med moškimi in pa ženskami, koliko gospodinjskega dela opravijo v enem dnevu, tako med najvišjimi v Evropi, s tem, da pač 30% moških dnevno opravlja gospodinjska dela, pa 80% ženska, ne. Verjetno unih 70% pa moških pač hodijo na ta predavanja dodatno, a ne, in se pač minglajo, družijo, pač neki komovčajo naprej in pač pridejo na te pozicije, a ne. Ja, lahko se politično udejstvujejo, veš, če imaš ti 8-urni šiht, pa pol, ko prideš domov še en 8-urni šiht, ti pač ne ostane več časa za nič drugega, samo to je pa to, ne. Pa se mi zdi, da smo tudi zapadli na tako raven, da tudi že težko govorimo, zlasti v teh poklicih, ko se skrbstvo, zdravstvo, da obstaja 8-urni delavnik, ker je pač tudi, če je 8-urni ali manj, je tako zelo fizično naporen in intenziven, da se ga da meriti, bi se ga moralo meriti z čistimi nekimi drugimi merskimi enotami, medtem ko dejansko pogosto pa je 12-uren, ne, tako da ne vem, kot se izkazuje preko pogovorov z delavkami, predvsem delavkami, no, ker zlasti v skrbstvenem delu, tem formaliziranem je kar 90% delavk, so tako kot podplačane, kot je že omenila Mojca, da ima kar nekaj še drugo službo in to v Sloveniji. In ob tem strašno izčrpljujočem delu še ti delaš ali na črno, ali pa imaš SP, ali pa ima mož SP, s katerim še čistita nekomu doma, ne, da lahko sploh preživita. Mislim, da si lahko sploh plačujejo najemnino in tako dalje. No. Tako da, to sem jaz vedno znova šokirana, da je prišlo do tega, da smo v Sloveniji pristali na taki ravni, no, da pač večina ljudi komaj preživlja se. No. In tudi to se mi zdi zelo problem, ker se o tem ne govori. Ja. Pač, da se tudi, mislim, situacija dejansko tako drastično slabša. Tle je še ena zanimiva statistika, da danes je v bistvu vključenost žensk na trg delovne sile manjša kakor leta 65. Se pravi, da je danes več žensk doma in ne delajo kakor leta 65. To se mi zdi pa še ta nek drug segment. Se pravi, prej smo govorili pač o teh totalno overworked ženskah, drug segment pa pač teh, ki so v bistvu zaradi, ne vem, materinstva in podobnega pač čisto izključene iz možnosti participacije na trgu dela, sploh biti izkoriščene na ta način. Ja, pa to je po moje ful povezano s tem, koliko so dostopni neki socialni sistemi. Spet smo tu, no, pač. A veš, če imaš ti vrtce, varstvo za otroke organizirano idealno, da bi ga lahko imel 24/7, ves čas odprto neko varstvo za otroke in brezplačno dostopno, to bi po moje tako radikalno spremenilo pogoje življenja teh žensk, ne.
Zdaj pri nas je že vrtec zelo težko dobiti dovolj ugodno, no, da lahko otroka vpišeš, še to imaš pač dosti omejeno koliko, ne. Pa recimo, če bi imeli mi organizirane neke javne kuhinje, ki ne bi bile vezane na to, a si reven, brezdomec ali ne, ampak lahko kdorkoli pride tja zastonj jesti vse 3 obroke ali pa več obrokov dnevno, bi to bilo spet nekaj, kar bi ful enega bremena iz ženskih ramenov vzelo, ne. Ker se mi zdi tudi tako, no, te recimo pozivi k temu, da si moramo znotraj gospodinjstva, moški, ženske, kakorkoli že, no, bolj pošteno porazdeliti to delo. To se dela že vsaj tudi zadnjih 10-20 let, tudi Evropa ful enih projektov, ki spodbujajo take stvari, ampak ja, kot si pač Iza lepo povedala s podatki, pač ni učinka, ni nič boljše, ne, in pač konec koncev, če imamo mi 2 prekarca, nek par, ki sta oba overworked in ves čas delata, je res nemogoče pričakovati, no, da bosta lahko še za reprodukcijo pač poskrbela normalno, ne. Ja, absolutno. Pa to bi Liljana Burcar najbolj znala povedati, no, ta politike, ki se sprejemajo v zadnjih letih, ne, vedno bolj so prisotne tudi v Sloveniji, se pravi ta neka spodbuda za ženske, ki postanejo matere, da pristanejo na 4-urni delavnik, ker gre za usklajevanje, ne, zasebnega in poklicnega življenja. In potem pač pridemo do tega, da se tudi ženske začnejo identificirati primarno z vlogo matere, ne? In ostajajo doma, zato ker je pač, če si dobra mati, si čim več s svojimi otroci. In to se dogaja množično, ne? Tudi v sosednjih naših državah in tudi drugje po Evropi, no. Tako da Slovenija zelo pridno temu sledi. Ja, to se mi zdi, da je en tak zelo pač nek tak uvožen element, ki je pač prišel po osamosvojitvi v bistvu iz Zahoda. Recimo, to me je tako ful bilo zanimivo, kako v Nemčiji, a ne, otroci nimajo, mislim, ne vem, kako je zdaj, ampak moji 2 sestrični tam živita in sta pač imeli, v šoli niso imeli kosila, a ne, in so mogli s sabo nositi v bistvu pač, ne vem, nek paketek in pol pač doma jesti kosilo oziroma iti vmes domov in je pač mama bila doma in kuhala ali je pa pač nekaj spakirala za sabo, a ne, zjutraj. In tako se mi je zdelo čuden, ker, ne vem, pač po eni strani tako intriguing, ker v Nemčiji, in pa sem tako razmišljala, ampak to ful ni toliko napredno, a ne. Mislim, meni se zdi to obratno od naprednega, že ko sem bila otrok, a ne, koliko imamo mi v bistvu boljš. Tako da se mi zdi, da je to v bistvu ful nekako bilo, pač neke te politike so totalno uvožene in pač ženske postavljajo v zmeri večjo ekonomsko odvisnost, a ne. Pač tako kot se rekla, to se zdaj ful dogaja po tranziciji v resnici, ja, po razpadu Jugoslavije, no, ker vse neke take stvari so bile res pač boljše organizirane, no, pač več je bilo takih javnih storitev in tega, no, manj je bilo revščine tudi, ker so ženske bolj pač podvržene tveganju revščine, glih zato, ker so bolj izključene iz trga delovne sile, ne. Je pa pri nas tudi zdaj, mislim, da tako eden izmed tudi zelo velikih problemov, dolgotrajna oskrba starejših in nezmožnih poskrbeti zase, ne. To je pri nas praktično nedostopno enemu povprečnemu upokojencu, upokojenki ali pa nekomu nezmožnemu, no, in to potem vedno pade na bremena žensk. Ženske tudi skrbijo za starše svojih partnerjev, ne samo za svoje, če imajo pač res invalidne ljudi, so to ženske doma spet zadolžene za njihovo oskrbo, in pri nas se tudi področje se poskuša zakonsko urediti že leta in leta, ampak kar ne rata in ne gre, ne. Zdaj, zakaj? Ker bi bil to pač velik strošek, ker bi bilo treba pač razširiti socialno državo, kar pa zdaj ni glih moderno, no. In kaj bi bil tako po vajno, recimo na tem področju, pač nek res progresiven ukrep? Kaj bi morala pač, kako bi država morala urediti, na primer, to področje? Ja, na tem področju neskrbstva se verjetno strinjamo, da je potrebno vložiti čim več denarja in graditi čim več javnih domov, ne? Ampak upoštevati hkrati stroko, ki pravi, da pač morajo biti te neke skupnosti urejene drugače v nekih manjših stanovanjske skupnosti oziroma kakršnekoli druge, ampak absolutno več denarja, več zaposlitev, ker je pač ključni problem domovih je, da je premalo zaposlitev, zlasti na področju srednjih medicinskih sester pa negovalk, negovalcev. Zdaj pa pač smo priča temu, da je vedno večja privatizacija tega sektorja, vedno več privatnih domov, dobivajo koncesije, se širijo, razmere pa ostajajo nespremenjene oziroma se slabšajo, tako za uporabnike, kakor tudi za delavke in delavce. Ja, se strinjam z Urško.
Kaj pa recimo, zdaj pač smo govorili o tem, da je pač se v bistvu veča ta ekonomska odvisnost in kaj se vam zdi, da so recimo glavne posledice potem tega za ženske pa za družbo? Mislim, tako, no, neke največje, najhujše posledice so seveda ekonomska odvisnost žensk od moških, kar pač, če se vrnem na temo, ki sem jo uvodoma odprla, pomeni tudi pač še manj možnosti oziroma že skoraj nezmožnost odhoda iz nasilnega razmerja odnosa. Pa tudi en problem, ki je zelo, zelo velika posledica vsega tega, je pa revščina žensk upokojenk. Ženske upokojenke so v Sloveniji najbolj socialno ogrožena skupina. Največ revščine v Sloveniji je med ženskami upokojenkami, ne? In to je vse posledica tega, no? Da so pač dolžne skrbeti za družino, za gospodinjstvo, neplačano, kar pomeni, da manj opravijo plačanega dela, ne? Nižje plačane so in na koncu to rezultira v mizerno nizkih penzijah, ne? Ja, lih danes je ta Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje zavrnil ta predlog Levice, pač za povečanje, če sem prav razumela, povečanje pač teh nekih najnižjih pokojnin, da bi prišle pač do neke te minimalne ravni, pa kaj itak ni niti dovolj za normalno preživetje. In potem imajo zmeri te neke argumente, ja, to bo zrušilo pokojninski sistem, kot je bil zamišljen. Ja, pač mogoče je pa slab, mislim, kaj naj rečem. In tudi, a veš, te neke čisto pravno, formalno sledenje, pa ta ideja, da ja, zdaj pa tist, ki je delal 15 let, bo dobil isto, kot nekdo, ki je delal 30. Zdaj naj ki je delal 15 čim bolj trpi, zato da bo ki je delal 30 trpel malo manj in pol bo happy zaradi tega. Kaj, mislim. Se mi zdi, da Nekaj Uško. Ne, sem htela reči, da so to pač neki prijemi, ki poskušajo nastaviti neko to, umetno nasprotovanje drug drugemu, da razdeliš, pač atomiziraš boje, ne. Ja, tako pač pol ena skupina delavcev misli, da je druga skupina delavcev kriva za njihovo bedo, ne pa pač tisti, ki dejansko se oškodujejo, no, in imajo velike profite in tako naprej. Se isto pri minimalni plači, ne, pač ali pa pri dvigu socialne pomoči, no, veš, a zdaj bo socialna pomoč že toliko visoka kot minimalna plača. Ja, ne vem, mogoče pa minimalna plača prenizka, ne. Zdaj se mi zdi, da za konec, kot nek sežetek, lahko po mojem, glede na to vse, kaj smo danes ugotovili, rečemo, da je za emancipacijo žensk in s tem ne le ženskih menedžerk, in pač neko enakost spolov, bistven boj za socialno državo in delavski boj. Se mi zdi, da morda ni dovolj samo boj za socialno državo, ampak je pač treba v temelju spremeniti politično-ekonomski sistem in ga zamenjati, ne. In se mi zdi, da feminizem, oziroma vsa gibanja, v bistvu skupaj z feminističnim gibanjem, mora biti spet v spreminjanje tega sistema, ne, ker Del njega. Ja, to, da pač dobimo take oblike, kot je liberalni feminizem, je pač enako kot so vse ostale identitetne politike, ne, ki so na površini poskušajo reševati neke probleme in hkrati jih ustvarjajo sočasno nove probleme. Tako da je absolutno boj za spremembo politično-ekonomskega sistema, v katerem morajo biti povezana vsa gibanja progresivna v pozitivnem pomenu, no. Pa čim več tudi dela na terenu, no. To se mi zdi, da je ena izmed ključnih napak, ki se je zgodila v nedavni preteklosti, zaradi česar morda tudi nimamo nekako močno, če gremo v ta parlamentarni boj, močno prisotne leve stranke na terenu, zaradi, ker se vedno zanemarja pač ljudi, ki jih moraš ti dejansko nagovoriti, jih upoštevati in jih vključevati v boj. In parlamentarni boj je pač majhen odstotek tega vseh bojev, ki se dogajajo na vsakodnevni ravni, no. Ja, jaz se strinjam, no, mislim zdaj, glede na to konkretno situacijo, v kateri smo, ta nek pozni kapitalizem, se pač strinjam tudi z bojem, no, za socialno državo, pač takrat je Urška rekla, to bolj kot ne samo blaži neke simptome, bolezen je pa dosti globja, ne. Zdaj, kar pač rabimo, da ne bo zatiranje ne po spolu, ne po rasi, ne po drugih okoliščinah, je ja pač brezrazredna družba, neka družba solidarnosti, sodelovanja, ne pa tekmovanja in individualizma, ne. Je pa pač tudi res, se moramo pa še zmeraj zavedati, da samo brezrazrednost ne bo nujno s sabo prinesla tudi spolne enakosti.
je vseeno treba zatiranje po spolu reševati skupaj z razrednim bojem, ne? Ampak je pa vseeno pač brezrazredna družba nek nujni predpogoj, zato da sploh postavimo pogoje popolne enakosti med ljudmi. Ker pač dokler bomo v družbi imeli podrejene pozicije, bodo pač obstajali podrejeni ljudje. Lepa hvala obema, da sta si vzeli čas za pogovor. Gledalci in gledalke, vi pa ste lepo vabljeni, da se naročite na naš YouTube kanal, če se še niste. Mi vam pa obljubimo, da se bomo potrudili, da bo zvonček zvonil bolj pogosto. Lep večer še naprej.